Evo, bomo naredili en posnetek, odkot pride voda v naše pipe. Bomo malo skombinirali s posnetki iz jam. Tisto, kar jaz skozi gor dajem, pa ni zanimivo. Ne? Bomo zdaj malo razložili, s kje pride to. V bistvu, kaj ima to veze z vsem nam. No in zdaj, če si predstavljate, da ste na vrh hriba, pada dež, ja, ta dež gre kam? Nota, no. Nekaj ga poberejo rastline tle gor, vse ostalo gre pa v jamo. In potem gre skozi te vhodna brezna do velikih dvoran, ja. Te dvorane so lahko majhne, velike, čisto odvisno od samega terena, kjer se to nahaja. Potem gre pa spet dol, nižji in pride to do enih meandrov oziroma enih kolektorjev, kakorkoli. No in tle dol se začne ta voda vsa nabirati. Zakva se ta voda tle dol nabira, ker tle pride na eno drugo kamnino, se pravi, apnenca ni več, ne more ga več raztapljati, ne more več iskati enih lukenj, da bi šla voda nižji in potem najde eno varianto, kako gremo mi to zdaj z hriba ven in potem so to ene jame oziroma eni rovi, nekaj ne lukne v stenah, v hribih, že nižje dol v dolin, kjer ta voda pride ven. No in tle, ko ta voda pride ven, ja, tle so ponavadi zajetja in tukaj to vodo nekako spravijo v naše rore in po teh rorih pride v kuhno, v kopalnico, za vrt zalivati, za avto prat, bla, bla, bla. In ko bi se jaz s tem povedal, karkoli tle gor usujete noter, pride tle spodaj ven. Velik odpadkov najdemo po jamah, ki se ljudem ne da nest na komunalo, ampak raj tle gor usujejo. Akumulatorji, ola, barve, bla, bla, bla. Vse to, kar sami mečete gor, pa jo vsi skup pijemo tukaj dol. No, tako jaz upam, da vam je bo zanimiv. To je to na hiter, kakšne detajle bolj važne, pa bolj doktorske, pa lahko dobite pri nas na jamarskem klubu, ko bo konc tele karantene. Lepo se imejte.